Pogumni borci proti teroristom, dragi ljubitelji regeja, mrljivi delavci, ki razkopavate ljubljanske ulice. Iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Premijer Borut Borči Pahor, ministrica za notranje zadeve Katarina Kresal in VD generalnega direktorja policije Janko Goršek so včeraj pripravili sprejem za policiste, ki so sodelovali pri prijetju osumljenca na Doboški postaji mejne policije. Besede je hrabrim policistom najprej namenil gospod Goršek. Jaz osebno sem iskreno in zelo ponosen na te naše junake. In ko sem že v predhodnem pogovoru z mojimi policisti povdaril, je to en izmed glavnih razlogov, zakaj imam še vedno energijo in voljo za vodenje te slovenske policije. In takšne situacije in takšni primeri se samo dokazali, da so naši slovenski policisti lahko v ponos slovenskim državljanom in da smo zaupani v regiji. Za pogumno dejanje se policistom zahvalil tudi domnevna tarča napada, premijer Borut Pahor. Rad bi povedal, da smo vsi, jaz, vlada, državljanke in državljani, ponosni na vaše ravnanje, da ste še dodatno okrepili zaupanje v to, da delate profesionalno, da delate predano, da delate pogumno in da je zato varnost taka, kot si vsi želi. Vsi policisti, ki so sodelovali v pogumni akciji, so za svoje požrtvovalno delo prejeli posebno priznanje in simbolično nagrado v višini, verjeli ali ne, 400 evrov. Policist Cesar pa je iz rok Gorška prejel še prav posebno darilce. Na koncu samo naj še izkoristim priložnost, da našemu slavljencu, ki je včeraj praznoval 30. rojstni dan, podarimo v imenu nas vseh treh eno darilce, za katerega sem pripričan, Aleš, da ga boš koristno uporabljal v intimnih trenutkih za tvojo izvenzakonsko partnerico. Jaz sem sicer v soboto vprašal, glede na to, da bo veliko ženitnih ponud prihajalo, ne? To se že nismo dorekli, ali bomo te ženitne ponudke sprejemali zdaj na generalni policijski pravi, ali pa bomo to prepustili policijski pravi Krško. Ampak trenutki, ki bo ta partnerica uporabil tega drila, bom rekel, služila, se spomnite vseh trenutkov, tudi čez 20, 30 ali več let. Po končanem sprejemu je pogumni Aleš Cesar novinarjem še predstavil tok dogajanj v petek zvečer. Odrejena mu je bila temeljita mena kontrola v skladu z zakonom o nadzoru državne meje. Pri tem je bilo v prostorih ukazano, da položi vse stvari na mizo, da se pregleda, kaj ima predlaga, njegova listina in osebo osebno. Ko je pričel z izvlačenjem svoje prtljage iz svoje žepu, je v tistem trenutku z levo roko potegnil bombo, z desno roko je potegnil zaponko. Ko sem jaz videl tisto bombo, sem sam pristopil bližji, prijel za bombo in odreagirala sma, tako recimo, da sem šla tako 2,5 metra, sem šla ob steni na drugo steno, pri tem sem prijel za drugi žep, potem je imel že bombo, prav tako roko pri bombi, ne, in pač poklical sem, vodil zmene, prijatelj pomagal, tako da bolje pa smo obvladali situacijo. Pred dnevi so v javnost prišli očitki murskosoboškega župana Antona Štihca, da ne bi vlada imela milijone evrov za popravilo vladnega falkona, nekateri se ga še spomnite, ne pa tudi 5 milijonov za reševanje Mure. Zavest je na te očitke odgovorila ministrica za obrambo Ljubica Jelušič. Murskosoboški župan je rekel, da država ima za popravilo ne vem koliko milijonov za falkon, nima 5 milijonov za Muro. Zdaj, kako komentirate to korelacijo? Moram vam povedati, da sem vam pa za to vprašanje res izjemno hvaležna. In sicer zato, ker je Ministrstvo za obrambo tisti državni resor, ki se z Prekmurjem in tudi z Muro zelo intenzivno ukvarja že nekaj časa. Mi imamo z Muro pogodbo za 5 milijonov in sicer za uniforme za 5 let, kar pomeni, da v bistvu s tem, kar, za kar skrbi naše ministrstvo za obrambo, vzpostavljamo nek delež delovanja te firme tudi v prihodnjih 5 letih. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura.
Danes se v Tolminu prične tradicionalni rege festival Soča River Splash. Festival in novosti, ki jih letos uvaja, je predstavil programski vodja festivala Rok Gorjan. Prav festival bomo letos začinili s par novostmi. Najbolj očitna bo šotor nasprot main stage-a. Vsako leto je na River Splashu bil vsaj en dan oziroma dva dneva dežja. In s tem smo pač pridobili neko pokrito prizorišče, ker dol pač na plaži ni možno postaviti toliko velikega šotora, se pač odločili, da bomo to naredili nekje gor. Še vreme, sonce je toliko, da pejte ven, pa se ga malo naužijte in se ne filite baterije. Jaz grem tudi. Iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Ble.